AMZS Idealna linija se je še drugič odpravila na Grobnik, kjer pa je žal odpadla preizkušnja cestno-hitrostnih dirkačev za točke državnega prvenstva. Mladi slovenski vozniki kartinga so se zelo dobro odrezali na preizkušnji VSK Master Series v Italiji. Društvo Gas Vrteba že nekaj časa marljivo organizira mini motošolo za nove slovenske dirkaške upe. Na debutne bodoče ase je obiskala tudi AMZS Idealna linija. Cestno-hitrostni motociklisti so imeli na sporedu drugo dirko državnega prvenstva. A žal vremenske razmere niso dovoljevale, da bi tekmovalci zajahali jeklene konjičke ter se pomerili na grobniškem dirkališču. In to sicer zaradi tega, ker je veter pač onesposabljal voznike, da bi izpeljali varno dirko. Zaradi vremenskih razmer, močnega vetra, sunkov burje, smo bili primorani sprejeti odločitev, da zaradi varnosti prekinemo drugo dirko državnega prvenstva. Vozniki so se posvetovali tudi med seboj in tudi pri njih je prevladal razum. Sicer sem pričakoval, da bomo odpeljali, ampak glede na razmere mislim, da če se ne da peljati 100%, da boljše, da odločite to pravo in da če ne gre voziti, ne gre voziti. Čeprav je bila to težka odločitev, vendar menim, da je bilo nujno. Prvenstvo to pomeni, da je druga dirka odpovedana in po planu nadaljujemo z naslednjo dirko za državno prvenstvo avgusta na Panonija ringu. Organizatorji upajo, da bodo lahko na Madžarskem v dveh dneh izvedli dve dirki, saj na ta način vozniki ne bi bili prikrajšani za točke državnega prvenstva, ki štejejo za skupno razvrstitev. Slovenski vozniki kartinga so opozorili nase na zaključnih preizkušnjah prvenstva VSK Master Series, ki so bile na stezi Adria International Raceway v bližini Roviga v Italiji. Med peterica Slovencev, vsi so nastopili v najšipkejšem razredu Mini 60, se je najbolj izkazal Mark Kastelic. Na zadnjih dveh dirkah je ciljno črto prečkal sedmi oziroma peti. V skupnem seštevku štirih preizkušenj prvenstva pa se je veselil zelo dobrega šestega mesta. Dobro formo je pokazal tudi Aleksandar Bogunovič, ki je postavil četrti čas kvalifikaciji za zadnjo dirko, na kateri je nato zasedel 17. mesto. V skupnem seštevku pa je bil 28. Barve Slovenije so sicer zastopali še Nik Ščulac, Matic Preša in Oskar Poberaj. Slovenski motošport se v posameznih panogah težko primerja s številčnejšimi in ekonomsko bogatejšimi državami. A kljub temu so dirke državnega prvenstva dobro zasedene s tekmovalci, ki običajno prvo dirkaško znanje dobijo v različnih motošolah. Mini motošola se mi zdi, da je precej pomembna zaradi tega, ker otroci dobijo tele neke prva predznanja. Pot do prve dirke ni tako zahtevna, kot si to mogoče kdo predstavlja. Recimo, da otrok po eni sezoni mini motošole, če recimo, da obiskuje šolo trikrat mesečno po zaključku sezone, če je to od maja do avgusta, mislim, da je že pripravljen narediti to prvo, vsaj promo tekmovanje, ki je malo krajše in prilagojeno tem začetnikom. Začeti je potrebno zgodaj, kar nekaterim staršem včasih povzroča tudi strahove. Strah je bil, seveda je bil prisoten na začetku, kaj bo, smo ga da malo poledo in se je navdušil. Smo pripeljali otroka sem, ker si je želela se voziti z motorjem, zdaj bo je poskusila. Ne? Največji problem je delo, bom rekel, sta malimi, 5-6 let. Ker ne še poznajo gas, bremza, noge gor, noge dol. Tisto predznanje, mešanje znanja med kolesom in motorjem. Tam je neka taka težava. Ja,
v prvič sem imel majstra. Ja? Moj drugič pa ne. Mlajšim pač prilagodimo stvari malo drugače, malo bolj se njim posvetimo, malo nižji nivo. Gas do kraja in držite gas do stosta. En inštruktor ti nekaj pokaže, nekaj pove. Ne? Vse starši pove dosti, ampak ni to to. Ne? Jaz sem padl. Me držil, pa sem pa padl. Če sem dol, pije več gasa. Zanimivo je tudi dejstvo, da je letos v mini motošoli v Vrtojbi tudi kar nekaj deklic. Trenutno 7-8, treba povedati, da so kar pridne, poslušajo, predvsem bolj poslušajo kot fantje. Šola sem prišla, da bi se naučila čim bolj voziti motor. Rada bi prehitela mojega brata. Bolj so zagrete, bolj več veselja imajo. Mogoče niso tiste punce, kjer hočejo dirkati starši. Vsekakor je mini motošola lahko zelo koristna, če tudi otrok potem ne bo šel v tekmovalni dirkaški šport. Cilj je bolj, da bi dobil nekaj izkušnje, če pogledajte, bo vozil motor, da bo imel pač v mislih to, da dirka se na prohi, na cesti može biti pa preko imaš vidi. Naučili smo se, da ne smem dajati preveč. Dosti krat žlajka, če ne me vrni koli. Tle je bolj varno kot na cesti. Tudi zaščita je vse in zakaj ne bi zaupal? Treba zaupal. Mini motošola, ki jo organizira društvo Gas Vrtojba, je eden od načinov vstopa v slovenski motošport. Še bolj pomembno pa je, da se otrokom v takšni šoli globoko v spomin vtisnejo varnostne zahteve, ki jih bodo na to lahko na cesti ali dirkaški stezi vselej spoštovali. V nedeljo 26. julija bo v AMZS Centru varne vožnje na Vranskem na sporedu druga dirka državnega prvenstva v kartingu, ki bo štela tudi za točke prvenstva centralno-evropske cone.